Spoštovani upokojenke, spoštovani upokojenci, začenjamo naš občni zbor Društva upokojencev Ormož. Posebej bi rad pozdravil naše goste. Podžupana občine Ormož, gospoda Mirka Novaka. Predsednika medobčinske zveze Društva upokojencev Ormož, gospoda Stanka Pignara. Predstavnika sosednega društva iz Hrvaškega, Cestice, Stanka Koropeja. Direktorstvo Ljudske univerze, gospod Vikico Klemenčič. Bili so povabljeni tudi predsednik krajevne skupnosti, ki se je opravičil, in pa predsednik pokrajine, ki je trenutno na zdravilišču. Tako da so se opravičili. Najprej pa seveda dajem besedo naši gostiteljici, ravnateljici osnovne šole Ormož, gospe Kurpe Snajdi. Dobar dan, lepo pozdravljeni in dobrodošli na osnovni šoli Ormož. Čas hitro teče, leto je spet naokrog in veseli nas, da smo spet skupaj. V ta namen smo vam pripravili krajši kulturni program, seveda naši učenci, pod vodstvom naših profesoric, Tine Zadravec, Aleksandre Kociper, Mateje Brumen-Štibler, Darje Horvat, upam, da nisem nobene pozabila, seveda Metka Lešničar in našega tonskega mojstra, profesora Romana Bobnariča. Želim, da se prijetno počutite, da se imate skrajno lepo in dovolite, da se vam predstavimo. Hvala lepa, ravnateljici. Vendar moramo še nekaj prej urediti, ali pa prosim naše penzionistke in penzioniste, gre namreč za manifest za ohranjanje javnega zdravstvenega sistema. Zveza Društva upokojencev Slovenije je pripravila manifest, ker zdaj je v fazi priprave novega zakona o zdravstvenem zavarovanju ali o zdravstvenem zavarovanju in pa o delovanju javnih zavodov, bolnišnic in zdravstva, pa je predlagal en manifest, jaz bom prečital te točke, ki so pomembne, in zveza prosi, da skupaj to podpišemo in potem, ko bom jaz to prečital, bote dobili vsi na mizo, da se znam, ki ga naj podpiše, kdo ga hoče, kdo ga noče, pa ga ni treba. Gre pa v glavnem za javno zdravstvo, da bi ga ohranili in da bi ga še izboljšali. Prvič, obdržati in razvijati moramo javni zdravstveni sistem, ki mora temeljiti na vrednotah solidarnosti, enakosti, pravičnosti, financiranja, kakovosti in varnosti, ter biti enako dostopen vsem prebivalkam in prebivalcem Slovenije, ne glede na njihovo premožensko stanje. Drugič, s sredstvi za financiranje javnega zdravstvenega sistema mora upravljati samo ena zavarovalnica, z enim samim obveznim zdravstvenim zavarovanjem, ki se polni iz več virov, prispevki, proračun, davki, trošarine, kar najbolj ustreza našemu majhnemu številu prebivalcev in njihovi finančni moči. Tretjič, javni zdravstveni zavodi morajo ostati neprofitni. Njihovo upravljanje mora biti odgovorno in gospodarno. Četrtič, koncesijska dejavnost kot zasebna dejavnost znotraj javnega zdravstvenega sistema mora biti zakonsko ustrezno urejena. Delo
koncesionarje ter poraba javnih sredstev v tej dejavnosti pa mora biti ustrezno nadzorovana. Petič, javni in zasebni zdravstveni sistem morata biti ločena, da ne bodo bolniki, ki lahko plačajo v javnem sistemu, obravnavani prednostno. Šestič, krepitev zdravja in nadgradnjo preventivnih programov ter programov aktivnega in zdravega staranja morajo postati prednostne naloge v vseh dejavnostnih primarne ravni, v delovnih in lokalnih okoljih ter dejavnosti javnega zdravja. Sedmič, zdravstveno oskrbo in zdravstveno dejavnost moramo optimizirati s posebnim poudarkom na krepitvi primarnega zdravstvenega varstva. Racionalnejši in bolnikom prijazni zunanji bolnišnični obdelavi in integriranega sistema dolgotrajne oskrbe ter nove veje socialne varnosti. To so te teze, ki so sestavni del manifesta in to nas prosijo, pa mislim, da je to tudi naša dolžnost, da poskušamo javno zdravstvo ohraniti takšno kot je, a pa še izboljšati. Zato prosim in predlagam, da se podpišete. Hvala. Še nekaj, kar sem pozabil. Pozabil sem pozdraviti predsednico društva za osteoporozo gospod Peršak Marko. No, pa mislim, da zdaj še, ko so tu, bi se še enkrat zahvalil osnovni šoli za lep kulturen program. Kot vsako leto moramo sprejeti poslovnik v delu zbora, pa bom ga prečital na kratko, da ga spremimo. Poslovnik zbora članov društva upokojencev Ormož. Delom prvič, delovno predsedstvo. Predsednik društva upokojencev predlaga izvolitev tričlanskega delovnega predsedstva, ki vodi zbor članov, predsednik in dva člana. Drugič, sprejem dnevnega reda. Poslovnik delovnega predsedstva predlaga v sprejem predlog dnevnega reda, kot je naveden v vabilu. Tretjič, delovna telesa zbora članov. Delovno predsedstvo, ki ga sestavlja predsednik in dva člana, zapisnika in dva overovatelja zapisnika in komisija za ugotavljanje prisotnosti, ki jo sestavljajo predsednik in dva člana. Četrtič, sklepčnost. Zbor članov je sklepčen, če je navzočih več kot polovico članov društva upokojencev Ormož. Če od predvidenem času ni zbor sklepčen, se začetek odloži za 15 minut, na kar je zbor sklepčen, če je prisotnih 20 članov društva upokojencev Ormož. Tretjič, volitve. Zbor odloča z večino glasov članov navzočih na zboru. Volitve organov zbora so javne. Šestič, v organe DU je lahko izvoljen član, ki je podal pisno soglasje, če je več kandidatov, se prvo glasovanje o kandidatu, ki je predlagal, se prvo glasuje o kandidatu, ki ga je predlagal upravni odbor. Sedmič, zdržavanje reda na zboru, za red skrbi delovno predsedstvo, DU Ormož. Sprašujem vas, če ima kdo kakšno pripombo, če ne dajem tak predlog poslovnika na glasovanje. Kdo je za? Hvala lepa. Ugotavljam, da je poslovnik sprejet. Lahko nadaljujemo z našim zborom in prehajamo na tretjo točko. Izvolitev organov zbora. Predlog organov zbora. Delovno predsedstvo. Stanka Premož, predsednik, Ivan Korotaj, član in Anton Rizman, član. Predlagam, da glasujemo o vseh v paketu. Zapisnikar Danica Majč,
Verifikacijska komisija, Šoštariš Branko predsednik, Tušek Marija član, Antulič Marija član. Overovatelje zapisnika Nova Knada in Rajh Ivan. Ima kdo kakšno dodaten predlog? Če ne, predlagam, da glasujemo za predlagane organe zbora. Kdo je za? Hvala lepa. Prosim, da delovno predsedstvo zaseda svoja mesta. Najlepša hvala za izkazano zaupanje. Naročeno nam je bilo, da moramo poskrbeti, da bo delo potekalo hitro in nemoteno. Zato predlagam, da kar začnemo naprej. Delovno predsedstvo mora vam predlagati v sprejem in potrditev dejansko dnevni red današnjega zbora. Zdaj seveda smo že prve tri točke obdelali, sledi poročilo verifikacijske komisije, pod peto točko poročila za leto 2015, poročilo predsednika, finančno poročilo, poročilo nadzornega odbora, poročilo o delovanju športa, poročilo delovatne skupine, poročilo o delovanju projekta Starejši za starejše. Pod šesto točko imamo razpravo po poročilih in potrditev poročil, pod sedmo točko bomo imeli obravnava in sprememb in dopolnitev pravil Društva upokojencev Ormož, pod osmo točko seznanitev z odstopno izjavo predsednika Društva upokojencev, pod deveto točko razrešitev dosedanjega predsednika, pod deseto točko nadomestne volitve predsednika in tajnika Društva upokojencev za tekoče mandatno obdobje. Za enajsto točko je predvideno volitve podpredsednika Društva upokojencev, še enega, za tekoče mandatno obdobje. Pri točki 12 bo beseda gostov, točka 13 program dela in finančni načrt Društva upokojencev za leto 2016, razprava in potrditev, pod 14. točko potrditev višine članovine za leto 2016 in pod točko 15 razno. Sprašujem, ali bi imel kdo še kaj za predlagati pod dnevni red? Če ne, predlagam, da z dvigom rok potrdimo sprejem dnevnega reda. Hvala lepa. Preidemo na naslednjo točko, poročilo verifikacijske komisije. Prosim predsednika, da poda poročilo. Poročilo verifikacijske komisije danes je od 460 članov, je danes prisotnih 130. Po drugem členu odstavka 25. člena pravilnika je zbor sklepčen in lahko nadaljujemo. Hvala lepa, predsednik. Prosim, preidemo na peto točko poročila za leto 2015. Najprej sledi poročilo predsednika o delu društva v preteklem letu. Prosim predsednika Andreja Pučka. Spoštovani upokojenke, spoštovane upokojenke, spoštovani upokojenci, spoštovani gostje, vsem skupaj lep pozdrav. V društvu upokojencev Ormož je bilo članjenih na dan 31.12.2015 476 članov, od tega 296 žensk in 180 moških. Na novo je društvo upokojencev v letu 2015 se članilo 38 upokojencev, izstopilo 26 in umrlo 19 članov. Število članov v društvu nazaduje, kar je posledica vsesplošne nezainteresiranosti nas starejših za našo okolici in dogajanje okrog nas. Z vsemi našimi aktivnostmi smo poizkušali to monotonijo razbiti. Kako smo se tega lotili, bom vam z mojimi sodelavci poskušal pojasniti v naslednjih minutah. Od 1.1.2015 smo imeli 9 sej upravnega odbora in na vseh sejah so bili prisotni tudi člani nadzornega odbora. Na sejah upravnega odbora smo obravnavali aktualno problematiko po vseh področjih, na katerih dela naše društvo. Posamezna področja delovanja pokrivajo
koordinatorji, in sicer Hasej Marija, koordinatorka za program Starejši za starejše, Majč Danica, koordinatorka za izlete in letovanja, Majč Mirko, koordinator za šport, Premoš Marjan, koordinator za informatiko in skrbnik spletne strani, Rakovec Darinka, koordinator za aktivno, dolgo, zdravo življenje, Šoštarič Branko, koordinator za kulturo. Ne smem pozabiti tudi na vse ostale člane upravnega odbora, nadzornega odbora in častnega razsodišča, ki so tvorno sodelovali pri udejanjenju našega planiranega programa. Zahvalil bi se vsem mojim sodelavcem za celoletno sodelovanje, z željo, da bi to sodelovanje v naslednjem letu nadgradili in razširili. Če se sprehodimo skozi celotno delo našega društva, pa to izgleda takole. Prvič. Program Starejših za starejše poteka neprekinjeno že 10 let. Koordinator, ki danes ni tukaj, je namreč na izobraževanju v Izoli. Dovolite mi, da spregovorim nekaj besed o njihovem delovanju. V letu 2015 smo uspeli pridobiti status humanitarne organizacije. Projekt praznuje 10. obletnico delovanja. Pomagajo vsem starejšim nad 69 let, ne glede na članstvo v našem društvu. Priključili so se nam nove prostovoljke, ki so se prav tako za to posebej izobraževali. Prostovoljke redno obiskujejo starejše občane na domu in jim nudijo vsestransko pomoč v okviru njihovih možnosti. Drugič, imamo ta pravo spletno stran, ki pomeni boljše obveščanje upokojence, pomeni večjo dostopnost do vseh informacij. Marjanu to uspeva. Lansko leto sem zapisal, da je za nas računalništvo nepismene smisija nemogoče. Stvari se premikajo naprej. Dodali smo svoj profil, oglejte si spletno stran, zvedeli boste skoraj vse o našem delovanju. Tretjič, redni letni občni zbor smo imeli lansko leto, to ko ponavljamo tudi letos. Četrtič, keglači stopnjujejo svoje delovanje na zimskem kegljišču v mestni grabi in na letnih kegliščih po občini in izven nje. Upam, da bomo v bodoče še bolj množični. Darinka, telovatke in telovatci nadaljujejo redno telovatbo za boljšo srčno zdravje udeležence telovatbe. Zahvaljujemo se Darinki, Rakovec, za vodenje tega na vse koristnega programa in še spodbuda za vse ostale, da se jim priključijo. Uspeli smo si urediti svoje prostore v domu upokojencev, sedaj se zbirajo na naši kartaši in šahisti na svojem, niso več vezani na uro in dan, dejavno se je nadaljevala in umžila. Danes je tukaj priložnost, da vas povabim na ta srečanja. Ribiška skupina je mala, vendar vedno aktivna. Skupaj z ribiško družino Ormo so naši ribiči aktivni, želim im uspešno nadaljevanje. Kovčani so nam vrnili obisk z traktori, z imenitno zasedbo njihovih članov, pogostili smo jih, pri igri pa nismo bili nič prijazni. Gosti so si ogledali še center starejših občanov, bilo je prijetno. Maja smo si ogledali botanični vrt v Mariboru, nadaljevali v Pohorski stari kleti, si ogledali muzej v Vitanju in končali v dolini Vinetuja. Septembra pa muzej v hidroelektrarni Fala, Falski grad z graščakom in seveda obilno kosilo na Pohorju. Z mladimi iz mladinskega centra smo skupaj postavljali klopi ob Ormoškem jezeru. Odločili smo se, da bomo nadaljevali z znanjenim upokojencem z novimi z novostmi na področju cestno-prometnih predpisov s poudarkom na pešce in kolesarje. Čestitam tistim, ki so se z novostmi na tem področju seznanili in hvala za pomoč pri izvedbi vsem sodelujočim. Junija je bilo medobčinsko srečanje upokojencev občine Ormož, Središče v Dravi, Sveti Tomaž, v organizaciji medobčinske zveze Društva upokojencev Ormož in Društva upokojencev Središče ob Dravi. Vsem, ki ste se udeležili srečanja, pa da se bomo na teh srečanjih še mnogokrat videli, udeležilo se je cirka 100 članov Društva upokojencev Ormož. Organizirali smo piknik pri ribniku, ki naj bi postal tradicionalni, bomo videli tako naprej.
Avgusta smo organizirali tekmovanje v Kegljani v Stroglu na visečo vrvico za pokal KS Ormož, sicer pa bo o športnem udejstovanju preko celega leta več povedal koordinator za šport. 15. V septembru smo uspeli povedati vse vrste med društvi upokojencev, organizirali smo letovanje skupaj z društvom upokojencev Središče, letovali smo na njihovi destinaciji na morju. Mala skupinica ročno del se je predstavila na Ormoškem trgu, v Ljubljani na festival za tretje življenjsko obdobje, na sejmu Hobitu in na medobčinskem kulturnem srečanju v Središču v Dravi. Samo tako naprej. Tradicionalno martinovanje smo kot običajno letos organizirali Martin po Martino, vendar letos 11. novembra gostili prostnik Ormož. Krst smo opravili profesionalno, tako je, da je za kvaliteto letošnjega vina poskrbljeno. V decembru smo obiskali Delfin v Izoli, tam se vedno dobro počutimo, tudi z strežnim osebjem smo uredili odnose. Prijetno in sproščujoče pa je vedno. V decembru 2013 smo peljani tradiciji obiskali naše bolne in teže gibljive člane društva in podarili malenkosti, se zadržali z njimi v prijetnem nekajminutnem pogovoru, škoda, da je to samo enkrat na leto. S silvestrovanjem smo zaključili leto na Štefanov v gostilni Prosnik v Ormožu, to je bilo 26. decembra 2015. Upam, da je bilo prijetno, za ene je bilo zelo naporno, pa smo kljub temu preživeli. Na koncu bi se zahvalil vsem sodelavcem, upokojencem, ki so mi pomagali izpeljati vse aktivnosti, ki smo si jih zadali, posebej pa še mojemu ožjemu vodstvu, ki je naredilo večino dela, da se vsi počutimo kot zmagovalci. Idej in želja smo imeli še dosti, več naredili smo toliko, koliko smo v tem trenutku sposobni, o napakah pa ne bomo danes govorili, jutri jih bomo popravili. Hvala lepa. Hvala lepa predsedniku za izčrpno poročilo o delovanju društva v preteklem letu. Zdaj pa prosim za finančno poročilo gospoda Ivana Rakovca. Lepo pozdrav vsem skupaj. Jaz sem ogromno številk napisal, pa mislim, da nima smisla, da vam vse preberem, ampak tiste ta glavne. Glavne pa so predvsem, da vemo, koliko smo imeli prihodkov, stroškov in kako je bil finančni rezultat na koncu. V letu 2015 je bilo celotnih prihodkov realiziranih za 7240 evrov, oziroma dobri 14% več kot leta 2014 in 11% več, kot smo planirali. Največja postavka v prihodkih je članarina članov, ki znaša 4665, potem dotacija za projekt za starejše 910 evrov, potem so drugi prihodki iz dejavnosti, to so recimo prispevki članov za piknik, prednovoletno srečanje, prispevki članov za letovanje in še drugi prihodki, to je 518 evrov in pa seveda še dotacija medobčinske zveze društva upokojenca Ormož, 498 evrov. Stroški so bili realizirani v višini 7408 evrov, kar pomeni, da je društvo realiziralo 166 evrov več stroškov, kot je bilo prihodkov. V stroških zajemajo stroški storitev seveda v glavno postavko, to je 5832 evrov. Tukaj je seveda prva postavka stroški občnega zbora, 1084 evrov. Potem so stroški projekta starejši za starejše, to je 909 evrov. Namreč ta postavka se mora vsako leto nam ojemati. To se pravi, koliko dobimo sredstev, toliko smo jih dolžni tudi porabiti. Potem so še tudi stroški telefona, pisarniški material,
potem dotacija Zveze društev upokojencev Slovenije in medobčinski Zvezi društev upokojencev 591 in pa amortizacija, to se pravi amortizacija opreme 288 evrov, namreč društvo ima dva računalnika in jih je dolžno tudi amortizirati. Kot sem že rekel, je bilo stroško za 166 evrov več kot prihodkov, to pomeni za 366 evrov se nam zmanjša društveni sklad. Če pogledamo še v bilanco stanja, na koncu leta je imelo društvo na transakcijskem računu 3838 evrov, od tega je seveda društveni sklad 3645 evrov in pa nekaj še so obveznosti do dobaviteljev. To so štirje računi, ki so prišli v letošnjem letu in niso mogli biti plačani do konca leta. Najlepša hvala, Ivan, za izčrpno poročilo. Preidemo na naslednjo poročilo, poročilo nadzornega odbora. Poročilo bo podala predsednica Valerija Ziglar. Pozdravljeni, tu je moje imeno. Poročilo nadzornega odbora društva upokojencev Ormož po poslovanju za leto 2015. Nadzorni odbor se stavi Cigler Valerija kot predsednica, Rizman Marta kot član, Šoštarič Jože kot član. Se je sestal v sredo 19. februarja 2016 s pričetkom ob 8. uri v prostorih društva zaradi pregleda tajniškega in blagajniškega poslovanja za leto 2015. Pri pregledu so bili poleg članov nadzornega odbora prisotni še Pučka Andrej kot predsednik društva upokojencev Ormož, Jenoš Mak kot podpredsednik društva upokojencev Ormož in Rakovec Ivan kot knjigovodski servis Rakovec. Nadzorni odbor je pri pregledu poslovanja društva zagotovil, da je poslovanje in delo v skladu z zakonom o društvu ter po pravilih, kot jih predpisuje slovenski računovodski standard 33. V skladu s predpisi je bila pravočasno imenovana inventurna komisija, ki je po stanju 31.12.2015 popravila svoje delo. Finančno poročilo je sestavljeno na podlagi pravilno likvidiranih knjigovodskih listin, vodenih poslovnih knjig in popisa od koncu poslovnega leta. Vsi prihodki izplačila in nakazila so bili izvedeni preko transakcijskega računa pri novi kreditni banki Maribor. Vsi prihodki in odhodki se nanašajo na dejavnost društva v skladu s pravili. Sestavljeni so bili predpisani obrazci in bodo strani knjigovodskega servisa Rakovec Istok v rokih predani na agencijo in davčno upravo. Člani nadzornega odbora smo bili vabljeni in prisotni na vseh sejah upravnega odbora. Hvala lepa. Prosim za naslednjo poročilo, poročilo o delovanju športa, ki ga bo podal Mirko Malč. Lep pozdrav vsem tudi v mojem imenu. Moje letošnje poročilo se nekoliko razlikuje od poročil, ki sem jih skrbno pripravljal preteklega leta. Sicer člani upravnega odbora društva upokojencev Ormož so mi očitali, da so bila moja poročila predolga, predvsem pa daljša od poročila predsednika. Zato sem letos poročilo pripravil v telegrafskem stilu. In sicer, kot vsako leto, smo tudi lansko leto imeli pet sekcij, in sicer keglanje, balinanje, pikado, lov in šah. V keglanju z okrogom na vrtlico smo ob keglišču preživeli 7176 ur in to na treningih in tekmovanjih.
Pri tem so ekipe v posamezni in posamezniki prijeli 11 pokalov. Balinarji. Balinarji smo se družili na Belinišču in preživeli tam 1056 ur. In to na treningih, tekmovanju in urejanju. Tudi na državnem prvenstvu upokojence smo se udeležili. Pri tem so ekipe sprejele 3 pokale. Pikado. Igralci Pikada so v pikadih tablih preživeli 2028 ur, tako na treningi, kako tekmovanji. Pri tem so ekipe v posameznik in posamezniki prijele 3 pokale. Lov rib s plovcu. Ribiči so v ribniki preživeli 360 ur in to tekmovalno. Pri tem so osvojili 1 pokal. Tudi šahisti so za šahovskimi deskami preživeli 624 ur, tako na treningih, pa tudi na tekmovanjih in pa tudi v sosednjih Hrvatskih. Pri tem smo osvojili 1 pokal in sicer posameznik. Na koncu pa se zahvaljujem vsem, za katere sem preteklih 10 letih korektno sodeloval. Dne 19. februarja letos sem namreč pisno seznanil upravni odbor Društva upokojence Ormož, da se moje delovanje pri vodenju sekcije za rekreacijo in šport od tega datuma preneha. Nasledniku želim obilo dobre volje, potrpljenja, razumljenja pri njegovem delu. Hvala lepa. Hvala lepa, Mirko, za poročilo o delovanju športa. Sledi poročilo telovadne skupine, ki bi ga morala podati gospa Darinka Rakovec. Ker pa ima zdravstvene težave z zobe, sem bila zaprošena, da to poročilo kot članica te telovadne skupine predam sama in ga bom prebrala. Poročilo telovadne skupine za leto 2015. Telovadbo smo začeli 14.9.2015 v telovadnici osnovne šole Stanka Vraza. Telovadimo vsak ponedeljek od 18. do 19. ure. V skupini nas je 17 članov, ki se vedno udeležujemo vaj. Pred začetkom vadbe izmerim tistim, ki želijo krvni pritisk. Aparat za merjenje krvnega pritiska je last Društva upokojencev Ormož. Naše vaje so sestavljene iz ogrejevalnih vaj, raztezlih in težjih vaj, ki pa so izbrane tako, da so za vse nas starejše varne. Poudarek pri naših vajah je tudi psihično počutje vadečih, za kar imamo izbrane posebne metode. Komunikacija v skupini je zelo dobra. Tudi strokovni nasveti za boljše spoznavanje nekaterih bolezni so del dela v skupine. Udeleženci telesne vadbe, ki so člani Društva upokojencev Ormož, imajo vadbo brezplačno. Prav tako je moje vodenje skupine brezplačno. Želim, da še naprej skupina tako lepo sodeluje in z veseljem prihaja na naše razgibavanje, ki je za nas vse starejše bistvenega pomena za zdravje. Darinka Rakovec. Sledilo bi naj poročilo o delovanju projekta Starejši za starejše, ker je gospa Marija Hase, ki je koordinatorka tega projekta, danes na izobraževanju v Izoli, je podatke o delovanju tega projekta povedal že predsednik društva. Predsednik, še kaj več? Slišali smo, naših 9 koordinatork zelo uspešno že 10 let sodeluje v tem projektu in dejansko na nek način obiskuje okrog 650 starejših oseb na 69 let. Zdaj vsa poročila so bila podana, odpiram razpravo o poročile. Želi kdo razpravljate? Če razprave ni, jaz predlagam, da poskušamo vsa poročila v paketu sprejeti in potrditi, da vas ne bom preveč matrala za glasovanje po posameznih poročilih. Se strinjate? Sprašujem, ali lahko z dvigom rok prosim potrdite vsa navedena poročila? Hvala lepa, jih do proti. Ugotavljam, da so poročila soglasno sprejeta. Sledi 7. točka, obravnava in sprejem sprememb in dopolnitev pravil Društva upokojencev Ormož.
To obrazložitev vam bom sama podala kot članica upravnega odbora, ki je bila zadolžena tudi za strokovno pripravo vseh teh pravil. Moram reči, da je upravni odbor Društva upokojencev v Ormožu že leta 2014 se dogovoril, da bo pregledal in po potrebi spremenil ali dopolnil obstoječa pravila Društva upokojencev. To smo tudi v letu 2015 naredili. Ta pravila morajo biti v skladu z zakonom o društvih in ta zakon se je v tem času tudi spreminjal. Zdaj, za osvežitev vam bom samo na kratko povedala tiste bistvene spremembe, vse kot veste, vsa ta pravila morajo imeti določbe, ki opredelujejo od tega, kaj bi vse naj društvo delovali, kakšni so nameni, kakšni so cilji, kako se izpelje zbor članov, kateri so organi zbora, kakšne so naloge predsednike, podpredsednika, tajnika, kakšne druge organe še imamo, recimo nadzorni odbor. Da vas ne bi preveč maltretirala od člena do člena, bom rekla samo to, poročilo je bilo večkrat na upravnem odboru od člena do člena obravnavano, poročilo, čistopis pravil društva upokojencev je tudi objavljeno na našej spletni strani, tam so objavljene tudi od člena do člena točne navedbe, kaj se je v kakšnem posameznem členu spremenjalo. V uvodnem delu so seveda citirane spremembe zakona o društvih, pa seveda je tudi dodano, da je društvo upokojencev prostovoljna organizacija. To, da je pa humanitarna, smo pa imeli, da je društvo že prejedano. Pri opisu nalog društva je v 10. členu sedaj večji poudarek na članih društva in zapisana tudi praksa, ki se je že izvajala, in sicer, da se vseh naših družabniških srečanj lahko udeležijo tudi tiste osebe, ki sicer niso člani društva, vendar le, če imamo proste kapacitete, recimo za izlet ali pa za kakšno srečanje, in če se plača polna cena. Dopolnjeno je 11. člen tega naših pravil, ki opredeljuje opravljene pridobitne dejavnosti. Glede na zakonske spremembe smo potem seveda ustrezno dopolnili, tako da seveda lahko izpeljamo tudi kakšna družabna srečanja, kot je kakšen zbor, kakšen piknik, izlet ali pa druga srečanja. Na novo imamo opredeljen postopek nadomestnih volitev v 21. členu. Črtane so tudi določbe, ki so imele število nadzornih članov in sicer namestniki članov nadzornega odbora in pa črtane so določbe, ki so se nanašale na častno razsodišče, ki ga ponovem nimamo več, ker zakonsko ni potreben. Nov je tudi 39. člen, ki omogoča, da v primeru podane odstopne izjave ali smrti člana organa upravljanja lahko upravni odbor do naslednjega zbora, kjer so opravljene domestne volitve, imenuje drugo osebo, ki bo opravljala v tem mestnem obdobju določene naloge. V nekaterih posameznih členih so narejene manjše spremembe, ki se tičejo samo usklajevanja kakšnih rokov, tako recimo se ugotavlja prenehanje članstva postane na dan 31.12. vsakega leta, skrajšanje rok za izvedbo letnega zbora članov, ki bi naj bil vedno do konca meseca marca, in skrajšanje rok za posredovanje vabil članov iz 10 dni na 5 delovnih dni. V 30. členu imamo razširjeno sestavo upravnega odbora in sicer se poleg predsednika, podpredsednikov in tajnika predvideva še do 10 članov iz različnih naselij ali območij. Sedaj veljavna pravila obravnavajo predsednika in enega podpredsednika, tajnika in do 7 članov. Skratka, želimo imeti čim širšo sestavo, zaradi tega si je tu narejena razširitev. Po novem bo lahko imelo društvo več podpredsednikov, zato so temu ustrezno spremenjene tiste določbe pravil, ki omenjajo podpredsednika oziroma ponovoma podpredsednike v vseh tistih členih, ki smo jih že do sedaj imeli in se ničemer ne spominja.
Natančneje imamo opredeljeno javnost dela društva, ki se nanaša na vse, in pa seveda vključevanje, obveščanje javnosti tudi preko spletne strani. Po takšnem telegrafskem pregledu je to vse. Če kdo želi kakšno razlago ali pa ima kakšno vprašanje posameznemu členu, pa mu bom seveda z veseljem tudi pojasnila. Hvala lepa. Odpiram razpravo. Želi kdo razpravljati glede predlaganih pobud za spremembe in dopolnitve pravil Društva upokojencev Ormož? Če razprave ni, predlagam, da z dvigom rok potrdimo spremembe in dopolnitve teh pravil. Kdo je za? Je kdo proti? Hvala lepa, ugotavljam, da so pravila bila soglasno sprejeta. Preidemo na naslednjo točko dnevnega reda, to je seznanitev za odstopno izjavo predsednika Društva upokojencev. Strani predsednika sem bila pravzaprav zaprošena, da tudi to zadevo izpeljem. Za Društvo upokojencev je 8. januarja prejelo odstopno izjavo predsednika gospoda Andreja Pučka, da odstopa iz funkcije predsednika Društva upokojencev iz osebnih razlogov. Upravni odbor društva se je seznanil s to odstopno izjavo in ni nam ga uspelo prepričati, da bi si premislil. Predsednik je svoje naloge zelo korektno opravljal in če gre za osebne razloge, jaz mislim, da seveda je prav, da to tudi spoštujemo. Želi kdo razpravljati? Če ne, predlagam, da seveda z dvigom rok potrdimo razrešitev dosedanjega predsednika gospoda Andreja Pučka. Kdo je za? Je kdo proti? Ena proti, ugotavlja, da je seveda odstop predsednika sprejet. Dosedanji predsednik je razrešen z funkcije predsednika in dovolite, spoštovani zbor, da se v imenu upravnega odbora in seveda tudi v vašem imenu predsedniku iskreno zahvaljujem za vse, kar je storil za naše društvo. Naj pa povem, da to ne pomeni, da on ne bo naprej še mogel delati. Naš Andrej Pučko je seveda tudi poverjenik in član upravnega odbora društva in to, da bi še tam delo naprej tako, kot je zdaj mu seveda ne gine. Jaz mislim, da se s tem strinjate, ne? Hvala, predsednik. Da pa ne vlade v društvu ne bi seveda predolgo trajalo, predlagam, da izpeljamo nadomestne volitve. To je pa seveda 10. točka našega dnevnega reda. Nadomestne volitve predsednika in tajnice Društva upokojencev za tekoče mandatno obdobje. Zdaj jaz vam dala razlago v 2 točkah. Upravni odbor Društva upokojencev Ormož se seveda po tem, ko je sprejel odstopno izjavo dosedanjega predsednika, bil predstavljen predsednik, da išče seveda nekoga, ki bi bil pripravljen prevzeti vodenje Društva upokojencev do izteka tega mandatnega obdobja. Želimo namreč, da društvo, tako kot je delalo do sedaj, dela tudi še naprej in seveda se bomo vsi morali za to tudi potruditi. Nastalo situacijo, seveda smo iskali, rešitev smo iskali znotraj člana upravnega odbora in veliko veselje mi je, da lahko rečem, da upravni odbor Društva upokojencev Ormož predlaga kandidatko za predsednico in sicer gospo Danico Majč za obdobje mandata, to je do zbora članov v letu 2019, ko bo poteklo sicer 4-letno mandatno obdobje od zadnjega našega volilnega zbora članov, ki smo ga imeli 21.3.2015. Upravni odbor za kandidatko za predsednico Društva upokojencev Ormož predlaga gospod Danico Majč.
Sprašujem, ali obstaja še kakšen drugi predlog. Vkolikor ne, prosim, da z dvigom rok potrdite predlog, da bo predsednica društva upokojencev Ormož gospa Danica Majč. Kdo je za? Hvala. Je kdo proti? Ugotavljam, da je Danica Majč soglasno izbrana za predsednico društva upokojencev Ormož za iztek mandatnega obdobja do konca do leta 2019. Čestitam, gospa predsednica. Zdaj pa seveda smo pri tem, da imamo predsednico društva upokojencev Ormož, nimamo pa tajnice društva upokojencev Ormož. Tudi tajnica pravzaprav izvoli zbor članov glede na naša pravila. Glede na navedeno predlagam, da ne boste se preveč matrali, da bomo z dvigom rok razrešili gospod Danico Majč tajniških nalog. Znotraj društva pa smo seveda naprej iskali rešitev, kdo bo zdaj tisti, ki bo moral prevzeti te tajniške naloge in ni korektno neke naloge predajati nekomu izven, pa ki ni pripravljen, seveda tudi naša tajnica izhaja iz vrst članov upravnega odbora društva upokojencev Ormož. Upravni odbor predlaga, da kandidatko Anico Miško iz Huma, sicer poverenico za to področje, za tajnico društva upokojencev Ormož za enako obdobje trajanja mandata do zbora članov do leta 2019. Anica, te malo izzovem, daj se jim pokaže, pa da te vsi poznajo. Zdaj pa odpiram razpravo. Ima kdo kakšen drugačen predlog za tajnico društva upokojencev? Če predloga ni, prosim, da s enkratnim dvigom roke najprej razrešimo tajnico Danico Majč in potrdimo novo tajnico, gospo Anico Miško. Odpiram glasovanje. Kdo je za? In kdo proti? Ugotavljam, da je Anica Miško soglasno izvoljena za tajnico društva upokojencev Ormož. Kot že rečeno, smo v novih pravilih društva upokojencev Ormož predvideli, da ima lahko društvo tudi več podpredsednikov. To je seveda predlagano z namenom in željo, da bi podpredsedniki bili zadolženi za določeno področje dela in da bi seveda lahko pomagali predsedniku pri vodenju. Naš podpredsednik društva upokojencev, gospod Max Jenoš, je sicer danes odstoten, ampak čisto iz opravičljivih razlogov, ker se zdaj odpira razstava njegovega sina v Polernusu in logično je, da mora dati sino prednost pred udeležbo na naši seji. Se nam bo pa pozneje pridružil. Mi je pa veliko veselje, moram reči še to, da seveda imamo v pravilih predpisano in določeno, da vsak tisti, ki kandidira za neko funkcijo v društvu upokojencev Ormož, mora podati eno pisno soglasje, ker potem vemo, da bo tudi pripravljen delati v društvu. In meni je veselje, da je soglasje za prevzem funkcije drugega podpredsednika podal gospod Mijo Kurpes, ki je pripravljen s svojim strokovnim znanjem, bogatimi izkušnjami na področju delovanja društva upokojencev, tudi pomagati našemu društvu. Odpiram razpravo o predlogu, da se za drugega podpredsednika društva upokojencev Ormož izvoli gospod Mijo Kurpes. Lahko samo nekaj? Predsednica, izvoli. Hvala lepa. Jaz bi samo upravičila gospoda Kurpesa, ker ima ene nujne zadeve doma, pa je mogel, nisem vam mogel danes tu pokazati, no. Je pa pri voli zadevo. Da boste vedeli mogoče malo več, kdo gospod Kurpes je. On je tast naše ravnateljice osnovne šole Ormož,
ki se je, mislim, da v lanskem letu iz Novega mesta preselil v Ormož skupaj z ženo, kupila pa sta tisto hišo Pirčevih na Novem Hardeke. Tak, da boste znali. Skratka, da bi bil bliže svojemu sinu, je prišel v Ormož. Po mojem vedenju pa je bil tudi predsednik pokrajinskega odbora društva upokojencev za Gorenjsko in ima z tega področja tudi izkušnje in je obljubil, da nam bo pomagal do naslednjih volitev. Razprave očitno druge ne bo, predlagam, da z dvigom rok potrdimo za podpredsednika društva upokojencev gospoda Mija Kurpesa. Kdo je za? Je kdo proti? Ugotavljam, da je gospod Mijo Kurpes soglasno potrjen za predsednika društva. Seveda smo že skoraj da pri 12. točki dnevnega reda, predno pa dam besedo gostom, pa seveda upam, da tista listek, pri katerem podpisujete manifest za ohranitev javnega zdravstva, nekje potuje od mize do mize. Moram reči, da ga seveda Zveza društva upokojencev tudi podpira in smo zelo hvaležni vam, da ste se odzvali temu povabilu. Beseda gostov je 12. točka dnevnega reda. Jaz bom zdaj pač tako malo pogledala in malo izzivala. Dosedanji predsednik je pozabil še enega gosta, to je naš član in podpredsednik pokrajinskega odbora Demokratične stranke upokojencev, gospod Emil Kuber. Jaz bom pa izvala še našega člana, našega podžupana, Mirka Novaka. Morti poleg vica še kakšnega dobimo. Mirko nas vedno zna razveseliti in seveda smo prepričani, da tudi tokrat ne bo predolge in da bo njegovo izjavajanje zelo zanimivo. Vidim, da nema enega šopa papiru, tako da bo res lušno. Hvala lepa delovnemu predsedstvu za besedo. Hvala lepa predsedniku za vabilo. Lep pozdrav seveda vsem gospe in gospodje v imenu naše občine in pa seveda še tudi v imenu naše stranke Desus, kjer tudi še nekaj časa predseduje. Takoj na začetku bi se seveda rad zahvalil tudi šoli in pa učencem, ki so pripravili lep kulturni program. Prav tako pa takoj na začetku čestitam vam, dekletom, za dan žena, čez 3 dni ne pozabi. Seveda, moški ne pozabi. Slišali smo v poročilu predsednika, pa tudi ostalih, ki so dali poročila, da je bilo delo društva upokojencev v preteklem letu izredno pestro, bogato in še posebej razveseljivo je to, da se je veliko članov udeležilo vseh aktivnosti, ki so bile tako na športnem, kulturnem in pa tudi izletniškem zabavnem delu organizirane znotraj društva. Zato gre seveda zahvala dosedanjemu predsedniku, še posebej z Drašom smo dobro sodelovala v preteklem obdobju, ko sem delal še na medobčinski zvezi, pa tudi zdaj v tem času, in verjamem, da bo tudi v prihodnje delo uspešno teklo. Prav tako hvala seveda tudi vsem članom upravnega in nadzornega odbora, vsem poverjenikom, ki so v tem vodstvenem smislu prispevali, da je delo potekalo izredno dobro. Zdaj, ob koncu leta se seveda delajo inventure, pregledajo postavljene naloge, doseženo in tako dalje, tako v vseh društvih. Enako pa seveda to velja tudi za občino. Moram reči, da v lanskem letu, pa da ne bi vsega našteval, so bili izpeljani 3 res pomembni in večji projekti v okviru naše skupnosti,
in sicer zaključen je bil projekt vodovod Ormož-Jeruzalem z vsemi vmesnimi postajami, prečrpovalnimi in pa rezervarje. To je bil zalogaj v 2,5 leta vreden skoraj 11 milijonov evrov, ki smo jih pridobili v veliki meri iz kohezije. Drugi velik projekt je bil vrtec pri Veliki Nedelji, 1,100 milijona, ki smo ga sfinansirali sami, kajti na razpisu smo izpadli. Nažalost. In tretja velika zadeva je bila seveda pridobitev nova knjižnica, ki se je preselila v čudovito obnovljen bivši vrtec v Ormožu. Zdaj, na začetku leta se seveda sprejemajo tudi finančni plani in sprejeli smo proračun, ki pa je, moram reči, za tretjino manjši, kot je bil lanski, predvsem iz razloga, ker ni tako velike investicije, kot je bil vodovod v preteklih letih. Tako da letošnji proračun znaša 11 milijonov 800. Opredeljene so prioritete in sicer 4 znotraj proračuna. Prvič, nadaljevanje, ohranjanje čistega okolja, gradile bodo se še 3 kanalizacije in sicer pod Kogom, potem nadaljevanje Sodinci, tam ta podgorški krak in pa pri Veliki Nedelji Sige. Naslednja večja investicije so energetske obnove osnovnih šol in sicer šole Ivankovci, ki je energetsko izredno potratna in pa seveda šole Ormož. Tretja zadeva, kadar se zunaj pojavimo seveda pri ljudeh, je še vedno prvo vprašanje na krajevni skupnosti, kdaj bomo dobili asfalt. Tudi za ta del je v proračunu predvideno približno 1,100 milijona, to pomeni obnova okrog 11 km cest, kar se že nekaj let v takšnem obsegu pojavilo. No in še moram reči, četrta večja zadeva je nadaljevanje namakalnega sistema na tem Seneško-Sodinskem polju v velikosti nekaj čez 400 hektarjev, istočasno pa se seveda izvršijo tudi agro- in hidromelioracije, koliko je potrebno, pa zložbe parcel. Tako da to so večje zadeve. Trenutno pa seveda tečejo tudi aktivnosti v zvezi z nadaljevanjem izgradnje vodovodnega kraka Heindl Podgorci in pa drugi del proti Svetemu Tomažu. Prav tako približno investicija čez 12 milijonov. Odvisno pa seveda, kdaj bo to realizirano, bo tudi od tega, kakšni bodo razpisi in kakšna kohezijska sredstva bo občina lahko dobila. Trenutno pa tečejo aktivnosti v zvezi z služnostnimi pogodbami. Ker si lahko predstavljate na takšnem kraku enih 15 km, koliko je to parcel in koliko služnostnih pogodb je treba pridobiti, da se lahko projekt začne realizirati. Upamo, da bodo ljudje razumeli in da tu ne bo težav. Zdaj, pri financah. Pri financah je vedno v ospredju politika. Pa hočemo to ali nočemo. Moram reči, da seveda trenutno v naši občini in pa v okviru občinskega sveta, kjer imamo 4 svetnike in ker smo nekako Desos dobili približno drugo število glasov na volitvah pred letom in pol, je seveda župan bil primoran nam ponuditi tudi podžupansko mesto, da je lahko zagotovil koalicijo in da lahko v okviru občinskega sveta normalno funkcioniramo. Kot sem dejal, vprašanja pa se največ vrtijo okrog financ. In moram reči, da smo seveda svetniki že v pripravi proračuna uspeli zagotoviti za nas starejše celo nekaj več sredstev, čeprav je proračun za tretjino manjši, za potrebe, ki
jih seveda občina z finančnega dela mora pokrivati. Tako je za starejše, ki so v centrih starejših občanov, zagotovljeno nekaj več sredstev, približno skoraj pol milijona. Prav tako je nekaj več sredstev zagotovljenih za oskrbo in pomoč na domu, pa potem za nekatere druge socialne transferje, prav tako v okviru seveda razpoložljivih možnosti, ampak moram povedati, da nekih večjih zmanjšanj ni. Jaz verjamem, da bomo uspevali tak nivo financ za potrebe starejših zagotavljati tudi v prihodnem letu, pa tudi v naslednjih letih. Kaj pa bo storila država in kako se bo ta obnašala do nas, pa do upokojencev, pa bomo videli v kratkem. Danes zjutraj sem v Delu prebral, da minister Mramor, naš veliki prijatelj, pripravlja belo knjigo o pokojninskem sistemu. Kaj bo ta bela knjiga prinesla, ne vemo. Vendar tudi na državni ravni, hočeš ali nočeš, je politika tista, ki odloča. Mi imamo v tem trenutku seveda preko Desusa 11 poslancev, ki držijo dokaj močno štango znotraj parlamenta in verjamem, da tudi gospod Karl Erjavec bo uspel še nekaj časa bremzati vse tiste, ki nenehno gledajo na naše penzije in imajo občutek, da jih imamo previsoke. In da država preveč daje za nas, pa nam ne daje neke socialne podpore, ampak nam daje tisto, kar smo si skozi leta poštenega dela zaslužili. Zdaj, čem ga pravim? Kaj bo prinesla ta knjiga, kakšne bodo spremembe, okrog tega ne vemo, ampak čem ga pravim? Saj Karl Erjavec je seveda dober dečko, poskrbi najprej tudi za sebe. Vendar, kljub vsemu temu, je vedno on tisti, ki nenehno izpostavlja nas, upokojence in naše penzije. In moram vam zagotoviti, z vsemi štirimi, če ga ne bi bilo in če ne bi bilo Desusa pred 3 leti v vladi, bi mi najmen za 10-12%, ko je bil sprejet ZUJF, imeli nižje penzije. On pač vedno takrat grozi z izstopom in to je tisti kamenček, ki pretehta na tehnici, da se ne lotijo državni birokrati naših penzij. Drugače pa je dober človek, on, ne se ste ga zadnjič videli, ko so ga mrcvarili 16 ur na tej interpelaciji, pa je še vedno našo tudi dovolj hrabrosti in dovolj izkazane ljubezni do svoje mame, ki je čestitev za god. Pa da res ne bom predolg, pa da vas ne preveč mučil, čeprav vsi sedite, ne? Bi se seveda še enkrat rad iskreno zahvalil. Draž tebi za dobro sodelovanje, pa tudi verjamem, da bo naprej dobro sodelovanje teklo, čeprav dekleta prevzemajo glavno furanje našega društva, pa gospod Kupres je moj sosed, mu bom že rekel, naj včasih malo zapremza, če bi kje kaj hotlo oditi iz tiro. Še enkrat vam seveda želim vse dobro, vse lepo, danes čim več lepih, toplih besed izmenjajte, mogoče še bo Franček, muzikant, kakšno zaigral, pa bomo že potem preživeli lep in prijeten dan. Mislim pa, da bo tudi vse, kar bomo potem dobili na mizo, dobro in da, malo za šalo,
da porcije ne bodo polovične, čeprav je tam na tek samo polovica eja zapisanega. Hvala lepa in ker je prej nekdo rekel, da še moti kakšno ne rečem, pa nimam več te navade, ker so mi enkrat na nekem rekli, da se moti najbolj ne spodobi, ampak dobro se bom pač v tem mojem društvu prekršil to. V Ljubljani sta se srečala dolgoletna sošolca, prijatla, Francel pa Janez in se pogovarjata, pa Francel reče, čuj ti Janez, jaz se tvojega imena spomnim, ne morem se pa spomniti, kak se pa ti pišeš, kak je pa tvoj priimek. A Janez rekel, viš Francel, zdaj z ozirom na penzijo imam dva priimka, od 1. do 15. se pišem bogataj, od 15. do konca meseca pa sušnik. Je rekel vas tako. Hvala lepa za poslušanje, pa lep dan. Mirko, hvala lepa za lepe besede. Zdaj me je kako je ta vic povedal, malo strah gratala. Podpredsednik Zveze društva upokojencev Slovenije je tudi gospod Sušnik, gospod Janez Sušnik. Jaz sem prepričana, da se bo še kako boril za naše penzije, poleg za drugo podpredsednico in tudi predsednikom. Zdaj pa seveda še izzivam druge naše goste, tam po vrste, Stanko. Med sabo imamo tudi predsednika Medobčinske zveze društva upokojencev Ormož, gospoda Stanka Pignara. Pa je prav, da mu damo besedo, kada nam povedo, kdaj pa kje se bomo srečali na letnem srečanju, pa še kakšno zdravo. Vse na mali listek, bude posilo v 12. Spoštovane ormoške upokojenke, upokojenci, prav lep pozdrav in hvala lepa za obilo društvo na prvi občni zbor, ki je v naši zvezi kot društvo, namreč imate prvi občni zbor, drugi v sredo pri nas kot gorci, velika nedelja, središča pa tako naprej. Jaz to je tako dolgi, kot je bil počepan, ker je pravzaprav v kratko povedal celo občinsko politiko, gospodarsko, finančno in vse po vrsti. To je lepo, da tudi to včasih slišimo, kak stvari tam potekajo, pa kak se do kakih stvari pravzaprav pride, da ni to tako enostavno pa lahko in da tudi vse želje ne morejo biti nikdar izpolnjene. Zdaj, ko smo poslušali poročila vaše predsednika, pa vašega računovskega servisa, pa vse aktivnosti, šport, kultura, pa kaj je že vse bilo, isti to, te stvari so resnici iz leta v leta ponavljajo. Vidi se pa, da ste vse posod močno prisotni, da ste aktivni. Seveda ne vsi, to so nekateri, to je po vsej društvu tako, da se kar dosti dela. To je pač določen interes posameznikov, upokojencev in upokojenk in pač s tem se ukvarjam, s tem smo zastupili. Tako da, kar se tiče poročil, ste izkazali, da ste ponovno bili v preteklem letu 15 uspešni in da ste si pravzaprav vse, kaj ste v resnici planirali, tudi naredili. Mogoče se ne ustavi malo pri volitvah. Tu bi se mogel pač, mislim, da je eden srečnejši danes tu Kučku, če rečem po domačem, Draž, ker se tega rešil, ker zdaj vsekakor biti predsednik ni enostavno in imaš dosti obveznosti in odgovornosti. Pohvale so tudi, dosti krat pa so tudi kritike, mislim, tudi dosti krat so te kritike lahko tudi neupravičene in to on dobro ve, on se mogoče danes tega rešil, pa bo to malo z ene distance naprej opazoval, pa delal, pa sodeloval. Jaz sem iz tega mesta strani Medobčinske zveze, zdaj po enom letnem mojem dobju, ki sem tu, prav lepo zahvaljujem za vse, kaj pomagal, kaj smo uspeli, marsikere stvari pa tudi nismo uspeli, ampak to je vedno tako, uspeh njega ni 100%. Dragi Draž, najlepša hvala za vse, kaj je bilo, pa še tudi naprej prosimo tam, kje bo tvoja možnost oziroma moč, kaj pomagati, da vam še tudi pomagaš.
Pa da še spregovorim nekaj o ženskem prevzemu oblasti. Mislim, da to ni nič tragičnega, to samo dobro. Zdaj, v medobčinski zvezi imamo 4 predsednice in 4 predsednike vseh teh 8 društev. Tako da je zdaj dostežena nekšna ravnotežja, kaj se tiče po spolu predsednikov. Zdaj, okrog Danice lahko rečem samo to, da ona ni nobena novinka, delo v resnicu v društvu pokojencev izredno dobro pozna, ker je bila zdaj nekšna kombinacija tajnika, blagajnika in se pravzaprav navada je taka, da pravijo, da se društvo najbolj pozna po tajnikih, kako društvo funkcionira, ker je to navadno prva in edina desna roka predsedniku, tako da tisto, kaj predsednik pač ne zmore, pa ne misli tu Vorbužo zdaj, to je naslov tak, tisto v resnici tajnik potrebno reši, tako da Danica je v resnici reševala te stvari zdaj tekoče, ker ona je tudi istočasno tajnica na medobčinski zvezi, kot se pravi. Pri nas in vem, kako dela, vedel sem že prej, kako dela in mislim, da tu ni nobenega dvoma, da bi tu kako delo zastalo, jaz mislim, da bo šlo to tekoče naprej, ker stvari izredno dobro vlada. Želel bi samo, da je date mogoče tako kot vlada želi 100 dni mira, da se stvari malo uredijo, da se zalaupa, da bi pozneje začeli z določenimi zahtevami, ker to navadno je, ko novi pride, to sem lansko leto občutil, je bilo malce kaj narobe, kar ni bilo narobe. Te se vse s tim problemi so začeli novo odpirati, ki pa so že bili prisotni, pa še so eni zdaj prisotni, pa še vedno bodo ostali čas, ker nismo tega zmožili tudi vsega reševati, ker pač zahteva to določene, da tako rečem, finančne sredstva in se vse ne da rešiti, kaj bi človek rad naredil. Tako da, kaj se tiče nove predsednice, mislim, da se tu lahko čisto brez skrbi stvari razume, kar je pa njena pozitivna ali pa za ne mogoče negativna, to se pa da je preveč zagnana. Mislim, da je tu najbolj lahko prizadeti mož Mirko, ki je bolj poredko videla doma. Mislim, to je zdaj tisti problem edini, ki je lahko drugače, pa tu ni nobene težave. Predsednica delovnega predsedstva je že omenila okrog srečanja medobčinske zveze oziroma društev v medobčinski zvezi. Letos, to, kar je bilo lansko leto, če tako rečem, za tisti, ki ste mogoče malo bolj, vam je ta stvar oddaljena, to srečanje, ki je lansko leto bilo v središču, v Dravi je letos v Ivankovci in to 4. junija, to je sobota, ker navadno se ta srečanja, pravzaprav vsako leto, vse leta zdaj je bila praksa taka, da je srečanje bilo prvo soboto v juniju. Razen če v določenem kraju, ker smo vezani na šotor, ni v tistem kraju bil šotor, mogoče kakaj mesec dni prej ali pozneje ali nekaj takega, pol se ta stvar tudi znala preseliti iz tega termina. To se pravi, zdaj smo zadržali ta stari termin. Prve stvari z Venkovci so že večje meje nekako dorečene, bo se pa zdaj začelo marca in pa aprila delo okrog priprav. Namreč to srečanje ni tako enostavno, kot si nekdo misli. Srečanje je vrednoteno tam nekje med 2000 oziroma 2800 evri in tega denarja nikjer ni. Ta denar treba izprositi prek donatorjev. Imamo srečo, da imamo razumevajoče občine, Ormož, Središče in Tomaž, ker te nekako še do sedaj levi delež prevzamajo, poleg teh nekaj še preostalih podjetij, ki jih imamo na ormoškem področju, če gledam širše, spet obe dve ostali dve občini. In seveda, te firme tudi, se vidite, kak je danes gospodarstvo, da tudi tu več ni tako, da je včasih bilo razumevanja. In je tudi težko. Tu še je stano, vse lansko leto, ko sem bil prvič te funkcije, da smo to organizirali, je bilo, moram povedati, prav pošteno strah, ampak moram se zahvaliti mojemu predhodniku, gospodu Mirku Novaku, da je on tu dosti pomagal. Pa tudi vsi ostali, kjer se kaj znanstvo in smo nekako to uspeli rešiti, tako da letos grem z nekim malo večjim optimizmom. Ne vemo pa v resnici, kaj se bo dogajalo, upamo, da bo to osečanje uspelo. Namreč moram vas vse tukaj člane tudi upozoriti na nekaj.
ker smo mi vključeni v pokrajino Spodnjega Podravja v sedežem v Ptuju, z 43 društvi, nas je tu 8 in imamo svojo medobčinsko zvezo, kar je prav, da jo imamo, ker mi tu lažje sodelujemo na vse, mislim, vse, kaj se dogaja, nekje smo tu bolj skupaj. In tam se tudi organizira eno podobno srečanje upokojencev, samo je vse leto zdaj, vse iz ugotavljanja je bilo manjše od našega, manj udeležencev je bilo in je financirano iz pokrajinskih sredstev. Mi smo vse leta prosili že prej, ko mene ni bilo, pa tudi zdaj, lansko leto, za kako pomoč od pokrajine in vsega, te pomoči od pokrajine nismo nikdar dobili. Niti se na zadnje leto dve niso udeleževali teh naših srečanj, ker lepše bolj ni tu biti pa poslušati nekaj, kot pa biti. In, to tako je tudi danes, nimamo nobenega iz pokrajine, zdaj nekaj razumemo, da je predsednik bolniški, da je danes, da so ostali šli na to izobraževanje v Izolo, ker so tudi tisti prilipli na to Izolo, ki nimajo spretno za starejše nič, ampak je prijetno tri dni iti nekam zastojni in so se tudi tam si zalipili gor. Hočem reči to, s pokrinjem nič ne dobimo, mi si moramo pravzaprav to sečenje sami finančno zagotoviti in tega denarja ni, zato je tudi tisti delež malca pa prevoz mora vsak udeleženje splačati, da avtobuse lahko uredimo pa to. Srečenje, upamo, da nam bo uspelo spraviti skupaj in vas tudi prosim. I Venkovce so tu blizu, ja sem že nekaj razmišljal, ker Venkovce so letašni punkt edini, verjetno v naši zvezi oziroma bivši občini Ormož, kako pravne enoti, bi se mogoče, ne vem, če bi to uspelo tudi dalo pripeljati z vlakom, ker je blizu, ne. Tam je postaja, ker je to poleg proga v Šotru stal, tako da je na vlaku. To je zdaj čista, slučajno tako govorim. Čista na končni cilj. Tu pa tudi imamo zdaj Podgorce, Velika Nedelja, Ormož, tu bi lahko, če bi to bilo zanimivo za koga ne. Tisti, ko nima kakega druga prevoza, tudi možem vlak. Ne vem samo kako je sobota vozni red. Mogoče bo še takrat električni vlak vozni, ne vem, ker nekaj junija bi nekaj štartalo. Gledaj, zdaj, glavno jaz sem želel to povedati, kaj sem zdaj rekel, jaz sem zahvaljujem za vse, kaj ste storili, upajmo, da bomo še, da bote še isto naprej, da bomo sodelovali vse te društva preko medobčinske sveze. Jaz imam nobene bojazni glede menjave predsednika, ker upajmo, da bo to vse naprej teklo. Želim vam vsem osebno vse najboljše in tudi jaz bi čestitev ženskam zdaj za prihajajoči dan žena oziroma materinski dan, ki je malo pozneje. Možje so bodo pač mogli nekako malo izkazati, da je to ženske tudi to vedle, da je ta marec je nekako podarko na ženska, da bote to tudi čutili v nešnji obliki, v neki pozornosti. S tem bi ja zaključil in hvala lepa. Hvala lepa, gospod predsednik Medobčinske zveze društva upokojencev. Delovno predsedstvo sicer ugotavlja, da mali listek ni garancija za kratek govor, ampak tudi to je. Zdaj bom pa seveda še izvala ostale goste, oziroma mislim, da bi bilo prav, da tudi kakšna gostja se jave. Izzivam direktorco Ljudske univerze Ormož, gospod Viki Ivanoša. Mislim, da boš kaj povedala, kako prijetno je medgeneracijsko sodelovanje, lahko tudi z njihove in z naše strani. Izvolite, gospodin Viktor. Dobar dan, lepo pozdravljeni. Vesela sem, da ste me povabili medse, pa da ne boste mislili, da sem tukaj med vami prvič. Že večkrat sem bila, vendar v čisto drugačni funkciji kot danes. Takrat sem ponavadi v Štajerskem tedniku objavila kakšno fotografijo in napisala, o čem ste se pogovarjali. Zato tudi vaše delo zelo dobro poznam, vem, s čim se ukvarjate, vem, da ste zelo aktivni in gojim veliko spoštovanje do tega, da si znate organizirati svoje življenje tako, da vam je lepo, da vam je všeč, da se družite. Prav tako ste, če pogledam po dvorani, sedijo med vami, pri vsaki mizi vidim koga,
ki mi je znan, s katerim se srečujem tudi na Ljudski univerzi enkrat, dvakrat ali večkrat na teden. To pomeni, da se družimo, da sodelujemo vsako leto v številnih različnih dejavnostih. In sicer družimo se v Univerzi za tretje življenjsko obdobje, kjer imamo različne krožke, nekateri obiskujejo računalništvo, nekateri angleščino, drugi kreativno ustvarjajo, tretji spet veličico vitalnosti in zdravja. Med vami so tudi naše članice študijskih krožkov, ki že desetletja pridno ustvarjajo in se predstavljajo po različnih koncih Slovenije. Moram reči, da trenutno k nam prihajajo celo iz občine Gorišnica, pa tudi iz sosednje Hrvaške, da bi se naučili raznih tradicionalnih obrti, ki jih pri nas še gojimo. Prav tako je gospod Pučko omenil, da sodelujete tudi z Mladinskim centrom. Moram vam povedati, da smo 3.11. so nas združili, torej Ljudska univerza in Mladinski center delujeta skupaj in sedaj imamo dejansko pod isto streho tako mlado in starejšo publiko in že tretje leto pripravljamo različne dejavnosti v okviru centra medgeneracijskega učenja. Ampak, ker počasi prihaja pomlad, se te dejavnosti iztekajo, kajti vabijo vas vrtovi, vabijo vas njive, vabijo vas druženja na prostem, tako da vas vabim, če imate interes, željo, voljo, pridite jeseni, ko bomo pripravili nove reči, ko bomo spet sodelovali, kajti ljudska se trudi biti prav to, ljudska, odprta vsem, različnim ljudem, z različnimi željami, potrebami in z primernim spoštovanjem in zaupanjem do vseh. Torej, želim vam še res lepo delo danes naprej, prijetno druženje. Sedaj se bom pa od vas poslovila zaradi tega, ker Ljudska univerza ravno organizira tisto razstavo, o kateri je gospa prej že govorila. Mladi Marko Jenoš bo razstavil svoje delo v Šparu, torej v Horlogusu in vas vabim, da ko boste prihodnji šli v trgovino, zavijte še tam v tisti del, kjer je kavarna, kajti tam bojo na ogled zanimive fotografije. Zdi se mi prav, da podpremo mlade, kajti mladih je vedno manj pri nas. In številni mladi so zelo uspešni, zelo kreativni in zelo dobri. Zato jih je treba podpreti. Želim vam še prijetno delo in hvala za vabilo. Hvala lepa za to besede. Če želi kdo spregovoriti, še mogoče gospa Marta, naša članica, predsednica društva osteoporoze Ormož, gospa Marta Peršak. Ker se mi je zvali, jaz bom kratko povedala. V imenu društva osteoporoze in moje imeno lepo srečanje in lepo zdrav. Danes, ko poslušam te ljudi, oziroma dame in gospode, ki so bili novo izvoljene, verjamte, da to ni tudi lahko osebno vsakemu, ki je to. Vsak, ki prevzame neko funkcijo, rabi najprej pogum. To je res pogum, potem je volja. Volja in potem, če imaš voljo, moraš biti tudi malo nekega znanja. Kar tak, ne moreš ti nekaj delati. Potem je pa, kar je pa zelo pomembno, pa je pomemben čas. To je tvoj prosti čas, ki ga za nekega, za nekomu daješ. In jaz danes sem zelo vesela, zato sem tudi danes prišla, da med nami, med vami, oziroma med nami vsemi, je tudi nekaj članic našega društva. Naše društvo je zelo aktivno med nami in tudi je zdaj nova predsednica, gospa Mečeva, je tudi v upravnem odboru, z nami sodeluje. Je temu novih članov danes iskreno čestita, pa želim, da jih vsi pomagamo, da sodelujemo, predvsem je varno to, da se nekako bi začeli združevati društva,
ker je, potem je lažje organizirati razne izlete, predavanja, kar mi že to delamo z upokojenci, kljub temu, da nekaj časa, kot je včeraj rekel, vsak je svoj pesek drži, boli se, da naj nekaj notriti, nekaj žejo, ljubosumno čuva, ampak vse, kar se danes organizira, v društvo upokojence, v društvo osteoporoze, pri invalidi, so vse posod vrata odprta, kak je pri izletih, pri telovadbe, pri pripravi hrane, pri kuhanju in tako naprej. Ni samo za člane, ampak mi vedno napišemo in za občane. Nemam napisano, zato bom kratka. Vsem novo izvoljeno še res veliko uspeho, mi bojo tudi pomagali, nam pa da te dve uri ali pa eno uro, ene bo šila večer domov, nič ne vete. Dajmo se presedetite, družimo se, eden drugemu nekaj povemo, nekaj lepega, ker danes res premalo družimo, vsi smo zaprti in tudi se to pozna, da med sebojni odnosi se nekako niso več tako pristni, kot so bili. Hvala lepa. Hvala lepa, gospa Marca. Skupaj zmoremo vse, zdaj pa izzivam seveda še našega gosta iz Društva upokojencev Cestica, gospoda Stanka Korotaja. Vsem skupaj lep pozdrav imenu občine Cestica, naših penzionerjev, kot mi rečemo. Najprej bi se rad zahvalil vsem za povabilo. Upravičujem pa tudi našega predsednika, ker danes ni bilo je zadržan, pa sem pač jaz dobil to čast. Mi že od lani tudi sodelujemo z vami, bili smo na skupnem tekmovanju na občini Cestica in kar vaši šahisti so v redu lep rezultat dosegli za nami, kajti mi imamo tam v naši občini, v naši županiji 32 občin, s katerimi redno sodelujemo, vsak še leto tekmujemo v streljaštvu, v šahu, v pikadu in v balenanju. Tako da moram reči, da smo kar precej uspešni, da smo tudi že dobili pokale od vseh, pa družimo se vsaki torek, imamo svoje prostore, smo si sami zgradili z našim pomočjo našega župana in pa našega načelnika občine Mirka Korotaja. V tem imenu se mu takoj zahvaljujem, da nam je pomagal. V imenu našega društva vam želim vse dane sodelovanje, tako da bi se večkrat družili, pa da bomo, taj se že poznamo, mi med samo dosta, ker smo tu pač prek drave, kot so rekli, naši babica nekdo rekli, pogledaj, sinek, tam prek drave ti kruhe krašte. Tako da, jaz bi se še enkrat lepo zahvalil, želim vam dobilo zdravja, kajte zdravje je naše vodilo za naprej. Hvala lepa. Hvala lepa, Stanko. Nadaljujemo se dnevnim redom. Še nas čaka naprej. Naslednja točka, 13. točka, program dela in finančni načrt društva upokojencev za leto 2016. To poročilo oziroma predstavlja bo vso to gradivo predsednica društva upokojencev, gospa Danica Majč. Ona bo najprej predstavila, potem bo razprava, potem potrditev, potem še imamo pa potrditev članarine za naslednjo leto in pa točko razno. Izvoli, predsednica. Pozdrav tudi v mojem imenu, čeprav na koncu dnevnega reda, ampak takšne zaporedje. Najprej se vam zahvalim vsem za čestitke ob izvolitvi. Isto mislim, da velja tudi za našo tajnico in za našega podpredsednika, v imenu vseh treh se zahvaljujem. Zahvaljujem se vam za zaupanje, ki ste mi ga dali z izvolitvijo. Moram vam povedati, da o tem pred tremi tedni niti razmišljala nisem. Prišlo je iznenada, ampak za mano je prišlo šele potem, ko sem že rekla ja. Potem sem komaj začela razmišljati in ugotavljati, kam sem padla in kaj me čaka.
Zavedam se, da je odgovornost velika. Zadeva mi je olajšana s tem, da imam okrog sebe ljudi, ki se lahko zanesem na njih in od njih pričakujem tudi podporo in pomoč. Trudila se bom, da bo delo teklo kot zdaj, mogoče še bomo si izmislili kaj novega. V glavnem pa vse tako me poznate, da sem deloholik. Ker pa sem razpeta med več, na več strani, kot veste, bo zdaj tako, kot je že Stanko povedal, del trpljenja deležen tudi moj mož, ki bo od zdaj naprej še več sam doma, kot je bil zdaj. Pa računalnik, ki se bo verjetno pregrel. Še enkrat, najlepša hvala. Zdaj pa bi vam... Podala bi vam plan dela za leto 2016, ki še nam ga pripravil prejšnji predsednik. V marcu bomo se udeležili tečaja cestno-prometnih predpisov, to je obnova znanja in preizkus naših sposobnosti. O tem prosim Marjana, da še bo kakšno besedo dodal, ker on je to tem zelo notri. Zbor članstva, to je danes, to izvajamo. Nadaljevali bomo s delom na projektu Starejši za starejše. Športniki so začeli z aktivnostjo v zaprtih prostorih, ko se vreme izboljša, bodo že zunaj delali. Telovadba za aktivno ohranjanje zdravega načina življenja se nadaljuje tudi letos. Aktiviranje sekcije zbirateljev zgodovinskih predmetov povezanih s Ormožem. O tem bom prosila Janeza, da bo kaj malo več povedal, ker to je nova zadeva pri nas. Planiramo oziroma vrniti moramo obisk Brežičanom. S Brežičani zdaj že par let sodelujemo, bilo je čisto spontano srečanje enkrat v Delfinu in od takrat gremo enkrat mi k njim, enkrat oni k nam, sicer imamo mi več smole, ko gremo k njim. Preživeli smo že vse, tudi da se nam je avtobus žgal, ampak smo vse preživeli. V planu imamo tudi obisk društva upokojencov v Svetem Tomažu, z druženjem. Kar oni še sicer ne vejo. Bomo jih postavili pred dejstvo. Mislim pa, da ne bo problema, ker tam je tudi ženska predsednica, pa se bomo uspela verjetno zmeniti. Udeležiti se bomo medobčinskega srečanja 4.-6. v Benkovcih. Športna tekmovanja na medobčinski ravni bomo izvajali. Tekmovanje športnikov na ravni pokrajine. Tam grejo tisti, ki so najboljši. Če bomo uspeli najti in iz neki pameten projekt, imamo možnost, da se vključimo v las. Lanski jesenski piknik je bil dober. Zato ga bomo tudi letos ponovili. Nadaljevali bomo z aktivnostmi pri urejanju prostorov in tekmovališč. Sedaj gostujemo z temi športnimi prostori v mestni grabi, pri ribiči, malo je tam na dvorišču medobčinske, bomo videli, kaj se da narediti. Sicer mislim, da v enem letu nič, malo daljšo obdobje moramo imeti. Daljšo kot 100 dni, kot je rekel predsednik medobčinske. Prikaz dela naših članov na področju ljubiteljskih dejavnosti. Sodelovali bomo na festivalu za tretje življenjsko obdobje, to smo lani poskušali, dobro se je obneslo. Letovanje na morju v septembru samostojno ali s enim od drugih društev. Tu je en problem. Problem je to, da v našem društvu ni možno 50 ljudi zbrati skupaj, da lahko napolnimo avtobus. Kolikor se avtobus ne napolni, pa to tako draga zadeva grata, da ni. Zato se že 2 leti poslužujemo središča, pa še njim, da jim dopolnimo avtobus, pa še pri nas tisti interesenti, ki so. Vsi pa so zadovoljni. Enodnevni izlet v jeseni pričakujemo vaše predloge in ideje, da nam malo olajšate delo. V decembru, zdaj že drugo leto, ima hotel Delfin eno akcijo, mi se udeležujemo,
vsaki prihranjeni to, evro je dobrodošel. Martinovanje je že znana zadeva. Pred novim letom smo se zdaj dobivali redno ob Štefanovem, ker pa nam udeležba na Štefanovo pada, smo začeli malo razmišljati v to smer, da bi ta datum, ker to so tudi Štefanov je dosti, doma praznujejo, tako da bi ta datum ali kakši dan prej ali kakši dan pozneje. Bomo pa to vse obvestili. To. Vse sile bomo usmerili v izboljšanje življenja v tretjem življenjskem obdobju in upamo, da nam bo skupnimi močmi to uspelo. Hvala lepa za podan program dela, zdaj pa še finančni načrt za letošnje leto. Finančne pa so malo, finančna problematika pa je malo bolj zakomplicirana. Ker tu je, kot so že vsi prejšnji, kdo je govoril, vsi pri financah, vedno je premalo denarja, zakaj bi mi bili izjema. Prihodke. Od članarine predvidevamo, da bom dobil 4860 evrov. Razlika od zajemne samopomoči je 64 evrov, namenska sredstva za projekt starejši za starejše 686 evrov, namenska sredstva za šport, ki jih dobimo od občine, 390 evrov in predvidene dotacije 500 evrov, če bo več, hvala Bogu. Skupno 6500 evrov. Odhodki. Za funkcionalne stroške rabimo 350 evrov, bančni stroški 300 evrov, oziroma planiramo 300 evrov, stroški računovodskega servisa 320 evrov, telefon, internet 500 evrov, članarine 580 evrov, to so članarine, ki jih plačujemo na ZDUS, na medobčinski pa na pokrajino. Obvezne zadeve. Vzdrževanje programske opreme ORPO 80 evrov, potni stroški 70 evrov, pisarniški material 320 evrov, časopis zajemnost 24 evrov, strošek občnega zbora 1150 evrov, nošenje praporja 200 evrov, obisk starejši v decembru 250 evrov, šport 390 evrov, projekt starejši za starejše 686 evrov. S tem, da moram povedati, pri športu pa pri projektu je odvisno, koliko bo sredstev prišlo. Če dobimo sredstev manj, bo manj potrošnje. Ne? Če dobimo več, hvala Bogu, bodo več lahko koristili. Potni stroški 250 evrov, stroški reprezentance 200 evrov, stroški zagona sekcije zbiratelj ostarin 50 evrov, jaz ne tako imenovala, poprostite. Stroški ročne delske skupine 30 evrov, izleti 300 evrov, martinovanje 100 evrov, prednovoletno srečanje 200 evrov, pa v plan imamo nabaviti diktafon 50 evrov. Tako skupni stroški nas pridejo 6500 evrov. To bi pa izkoristila priliko, ko sem glih pri mikrofonu, vsi tisti, ki še niste plačali članarine, Angela je tam pri prvi mizi na desno, čaka vas. Za letošnje leto, lansko leto, imamo vse. Nimamo dolžnikov. Hvala lepa za poslušanje. Hvala lepa predsednici, da je tako nadrobno predstavila program dela in finančni načrt društva za naslednjo leto. Kot ste slišali, je tudi ena noviteta in sicer bo malo želimo povezati ljubitelje starin. Upravni odbor društva je v lanskem letu sprejel seveda ustrezen sklep. In zato je naš Janez Pavšterov malo zadolžen in Janez, jaz te izzivam, da malo poveš. Poveš, kak bi rad ti nekaj za udeležbo vseh ostalih kupše spravo. Jaz bi vas vse tudi v mojem imenu lepo pozdravil najprej. In ker sem... Samo minuta, malo pogledajte še tam na levi strani zbirateljska sekcija, videli bote nekaj starih slik med tem, ko Janez govori. Jaz se dosti družim, na primer, s temi zbiratelji, ki že dolgo zbiram razne stare stvari, od denarja, raznih medalji, znač, pa tudi drugih eksponatov, kot so vojaški in tako dalje. In sem si mislil, zakaj ne bi tudi mi v našem društvu upokojencev napravili eno tako sekcijo, da bi povezal te ljudi, ker nekateri med vami že neke stvari zbirajo, to vem, ker sem videl tu,
in da bi se združili in da bi potem izmenjali svoje izkušnje, posebno iz naše bivše občine, ki zajema tudi središče in Sveti Tomaž. Tukaj smo na primer nekaj razglednic starih dali, ker največ ljudi zbira razglednice, denar stare, ali pa mogoče kakšne medalje pa take stvari, tega je največ. Tudi filatelistov je dosti, ne? In to bi bilo ena fajn stvar, da bi se začeli družiti in mi bi določili en dan v mesecu ali pa v dveh mesecih, da bi se skoraj v naši pisarni društva srečali in tam bojo tudi vsi podatki, na primer o meni in gospodu Marjanu, ki bo to tako, tako rekoč vodil tudi prek interneta in bavim vse ljubitelje, ki vas zanimajo te stvari, da malo poprskajo po svojih predalih doma, po podstreših pa tak dalje, se mogoče najde kje kako staro orodje, kaka stara stvar, da bi potem lahko to poslikali in bi probali napraviti lastno razstavo v imenu Društva upokojencev Orgoš. To bi bilo z moje strani, vse podrobnosti bomo povedali tam spodaj v pisarni društva in vsi podatki bojo tam tudi o meni, o Marjanu in tudi telefonske številke, zato pa zdaj, pa rečem še enkrat, naprošam vse ljubitelje, ki vas te stvari in zgodovina naše občine zanima, da bi se srečevali in vsi dobrodošli. Obenem pa vsem ženskam čestitam ob dnevu žena. Zdaj, rekli so, naj se moški izkažemo, jaz sem svoji ženi pred par leti že 5000 mark dal, pa še ženi porabila, tako da ne vem, če bo kaj dobila v križni prihodnosti. Hvala lepa. Hvala lepa, Janezo. Seveda, da je povabilo tako, kot je rekel, da bomo, ko bo poročilo o delu za letošnje leto, že imeli še več teh aktivnosti. Zdaj pa seveda še želi kdo razpravljati o poročilu. Marjo, ti še možeš za cestno prometne predpise povedati, no? Dobar dan, lepo zdrav vsem. Imam dejansko dve teme za nakratko obdelati. Papira nimam, tako da bom kratek. Prosil bi samo gospoda ozadaj, da mi vklopi internet, da vam pokažem možnosti naše spletne strani. Dodali smo nekaj novih vsebin, pogledajte, to je naša spletna stran. Dodali smo nekaj novosti, recimo ospodaj vidite prezadnja vreme v Ormožu. Če to zadevo kliknete, dobite ponudnik 6 ponud za vreme v Ormožu. Kliknemo prvo zgore vremensko napoved za Ormož, to kliknemo in dobite, pogledajte, danes, nedeljo, ponedeljek, torek, sreda in tako naprej, tam je puščica. Da lahko računate, kako bo vreme, to 100% ni. To ste pripričani lahko, vendar drži. No, potem z vremenom bi končali, bi prosil gospoda, da gremo na osnovno stran. Zadnje smo dali rubriko povezave. Pogledajte, ko to kliknemo, povezave, se nam odpere ena ponudba. Pogledajte, danes je sirena vidila zunaj, znali smo, da je to sobota. Tu pa imamo, vidite, intervencija gasilce. Pogledajte, tam je gore se odkluka. Ko sireno slišimo, da gasilce nekam odhajajo, če to kliknemo, pojavi nam se karta Slovenije z vsemi intervencijami v celi Sloveniji, kje se kaj dogaja. Trenutno je, zdaj vidim, vse prazno, ni intervencije, gasilci imajo mir. Drugače pa se recimo za Ormož pojavi modri kvadratek, ki je nekaj piše. Potem kliknemo na toti kvadratek in se odpere, če kaj gori, če je kakšna tehnična, če se je podrlo drevo, če je poplava ili kaj škoda, da vam zdaj, evo vidite, dela nam je sreča, v desterniki, ob uri in kaj se dogaja. Tako da ste tu lahko tudi informirani na toto smer. To je povezava na republiško spletno stran, katera je legitimna in lahko se mirno je tudi uporabila pri nas. Tako da to je ena pridobitev, katero smo vam dali. Hvala lepa s tem. Zdaj bi prosil tisti plakat za Društvo upokojencev Ormož že 3 leta sodeluje z Avtomoto društvom Ormož, kakor tudi Sveto za preventivo Ormož. V letošnjem letu smo vključili tudi Mladinski center Ormož, zato ker mislimo, da povezava je dobra. Tudi veliki sponzor toga projekta je tudi Avtošola Prednost Ptuja.
Letos smo se prijavili na razpis na nivoju države, da projekt malo obogatimo. Kaj pomeni to? Toki projekt bo zdaj imel tri dele. Prvi del je teoretični del, to je plakat izdelala Delavska univerza, oziroma Ljudska univerza Ormož, Latinski center, mi smo si ga sposodili. Tečaj bo se odvijal 9.3., to je sredo, ob 16. uri v Domu društva. To bo teoretični del. Kaj bomo tu poslušali? Poglejte, letos je stopil v veljavo pravilnik o cestnem prometu. Novi pravilnik o cestnem prometu, kateri prinaša določene novosti. Tudi imamo nove prometne znake. Prej talne. Talne oznake so nove, pa tudi jih ne poznamo. Potem imamo teoretični del vožnje skozi krožišča, rondoje. To tudi ugotavljamo, da nekako vozniki ne obvladajo. In to bi teoretično obdelali. Potem imamo tematiko varnost kolesarja in pešca v prometu. Mislim, da je to za nas dobro in pomembno. Zdaj, kaj tiče drugega dela. Drugi del bi bil praktičen del na Ptuju, ker pri nas možno krožišč nimamo. Po meni prepeljali bi se na Ptuj. To se zmenimo takrat dol. Albo se najo kombi, albo bomo šli z avtobusom ili svojimi vozili. To se bomo zmenili. Na Ptuju, kaj se bo dogajalo? Šola Prednost nam ponuja pet inštruktorov z vozili, da bomo obkrožili kompleten Ptuj vsa krožišča, kaj na Ptuju so. Če bo šlo gladko, bomo naredili samo eno vožnjo. Če bodo problemi pri vožnji, bomo se morali nazaj vrniti pa ponoviti, da bomo se iz nekaj načini šolali, da bo vredu vožnja. Drugo, peljali bomo se na avtocesto, ker so problemi tudi pri vključevanju na avtocesto, kako tudi izključevanje iz avtoceste. To bomo ponovili, pa tudi sama, bom rekel, kultura na avtocesti, kako se moramo obnašati. To bi bil nekako drugi del. Tretji del je zdaj, planirali smo, malo je vprašljiv, zaradi ne poznamo še rezultate razpisa. Mi mislimo, da bomo na razpisu uspeli. Tretji del pa predvideva strokovno ekskurzijo za tote udeležence na seminarju, na tečaju, da se odpeljamo v center varne vožnje na Vransko. To ste vsi slišali, da tam obstaja center, kjer se šolajo vozniki in je, moramo reči, zelo dobra in zanimiva zadeva. Če bo naš projekt uspel, bi izpeljali toto strokovno ekskurzijo brezplačno. Če bo šlo skozi. To bi bil enodnevni izred, tam bi imeli kosilo, imeli bi predavanje, malo bi nam razkazali, za kaj se gre. Potem bi obiskali muzej starih motornih koles, kakor tudi cestno bazo Darsa. To je vse v bližini Vranskega in to bi bil en izred jutro od 8. pa do 6. popodne eventualno. Moramo pa razumeti nekaj. V Sloveniji, oziroma začelo drugače, v svetu je registrirani milijarda osebnih, oziroma vozil, milijarda, na 6 milijard prebivalcev. Pomeni, vsaki 6. prebivalec sveta ima eno vozilo. To je razmerje dokaj sprejemljivo. Vendar v Sloveniji je stanje popolnoma drugačno. V Sloveniji imamo 1.400.000 vozil registrirani. Prebivalce pa je 1.700.000 pa nekaj, ker je vozil avtomobile. Zdaj pa gledajte, razmerje v Sloveniji je dosti bolj gužva, bom rekel. Vozniških imamo 1.400.000 tudi izdanje. Zdaj, a gledajte na ceste, a gledajte registracije, bom skrajšal. A gledajte registracije so samo tuje in je gužva grozna. Nesreče je ogromno. Mi smo starejši, pešajo nam oči, pešajo nam refleksi, pešajo nam oči in je dobro, da predavanje obišemo, da ponovimo znake, to je samo v našo korist in za našo varnost gre. Tako, hvala lepa za posluženje. Hvala lepa.
še želi kdo o poročilih razpravljati? Jaz bi še želi kdo razpravo o poročilih. Vkolikor ne, mi moramo seveda potrditi program dela in finančni načrt Društva upokojencev Ormož za leto 2016, in sicer v vsebini, kot vam ga je predsednica podala. Prosim, da z dvigom rok potrdite. Kdo je za? Kdo proti? Hvala lepa. Ugotavljam, da je program dela in finančni načrt za leto 2016 soglasno sprejet. Prejdemo na 14. točko dnevnega reda, potrditev višine članarine za leto 2016. Upravni odbor je na svoji 8. redni seji 1. februarja letos razpravljal o višini članarine Društva upokojencev za leto 2016 in predlaga naslednji sprejem sklep. Zboru članstva se predlaga, da naj članarina DU Ormož v letu 2016 znaša 10 evrov za celo leto, 5 evrov za polovico leta, 2,5 evra za članitev v zadnjem tromesečju. Gre skratka za enako višino članarine, kot je veljala lani in pa v preteklosti. Predlog dajem v razpravo, želi kdo razpravljati? Če ne, prosim, da z dvigom roke potrdite višino članarine za letošnje leto. Kdo je za? Hvala. Je kdo proti? Ugotavljam, da je višina članarine za leto 2016 soglasno sprejeta. Moram reči, da poskušam vedno že če duže hitreje govoriti, kada rečem za glasovanje, ko začnem, ste že tako pridni, pa samo roke dvigujete, ampak verjamte mi, to je bilo za danes zadnje glasovanje. Prišli smo pod točko 15, ki ima naslov razno. Pod to točko seveda, če želi še kdo kaj povedati, se bo oglasil, zdaj pa vidim dve roke. Danica Majčeva, izvolite, Majcen. Dobar dan, jaz sem nova v starejši, v arhivu starejši za starejše. Imam svojo Gubčevo ulico, Skolibrovo pa Ptujsko, pa lepo prosim, da mene odklonite, pa da mene pogledate, kot da sem kakšni vizitar ali pa takaj ponujam ali prodajam, hočem sodelovanje. Hvala. Hvala lepa, Danica, to pa je bilo prijazno povabilo naše novo prostovoljke za to območje in verjamem, da bo toplo sprejeta v vaših domovih. Še predsednica, prosim. Jaz bi samo to povedala, vsem v znanje, najbolj pa tistim, ki ste že čisto brez sline in čisto suhimi usti in grli, tam odzadi imamo, ne vem kaj reče, bife ali šank, je na razpolago voda, voda z okusom, vino in slatina na prostovoljne prispevke. Škatlice sta dve, zrežo in tam se samo notri vrže. Hvala. No to, Daner, to je tudi seveda noviteta v spremembah zakonodaje in seveda imamo prostovoljne prispevke, cenika pa nimamo, ne? Tako da, če kdo da, tiste, ki šumijo, pa če ima večjo številko, ni nič narobe, noti porinajo, ne? Še želi kdo razpravljati? Koliko dnes v imenu delovnega predsedstva vam zahvaljujem za potrpežljivost in dobro sodelovanje in vam želim naprej prijetno druženje. Hvala lepa.